V Destrniku zdaj že 13 let prirejajo bal, na katerem pokažejo, kako so se ljudje v času po drugi svetovni vojni med letoma 1950 in 1960 znali poveseliti. Nekako probamo obuditi običaje, kako je bilo nekoč na vasi, ko še ni bilo elektrike, ko še ni bilo vodovoda in teh modernih zadev, ko so internet in televizija, tudi dialekt, koliko pač gre in jaz mislim, da ste videli po odzivu, da ljudje, ki pridejo, tudi oblečajo se razmeroma kar precej, koliko pač imajo doma, ne? In kar je najbolj zanimivo, to družanje je se narejeno tako, da ljudje potem konzumirajo tisto, kar prinesejo zraven. In zdaj, ko ste šli prej verjetno tam mimo, pa jaz upam, da bo tudi kamera pokazala, prinesli so ogromno od krofov do mestnih izdelkov, do peciva in tudi pijače in preživimo lep večer. S takšnim večerom želijo pokazati, da so se ljudje v starih časih tudi lahko imeli dobro. Da se družimo in spomine obujamo nazdaj iz starih časov. Ja, to se nekaj obnavlja starodavnega, ker mlade vejo za naprej, ne? Kako se je bilo otrokom uživiti v vlogo kmečkih otrok? Kar težko, ker se moraš misliti, da ni televizija, kako ste se preživljali. Zanimivo. Je bilo zanimivo in fajn med vajami. Ja, zanimivo je bilo. Zelo to, ko smo še nismo imeli, ko smo pripravljali vse, kako smo postavljali, kako se nam je vse, naprimer, vse dol prevrglo. Nekateri izmed nastopajočih so na balu prisotni skoraj da vsako leto. Ja, občutki so mi zelo lepe, ker me spominjajo na moja mlada leta, ker še kot otrok sem dosti hodila poleg očeta pa mame na bal. So se tam vasi bilo vsako leto, tudi pri nas so bili bale, tako da me to zelo veseli. Ne? V Destrniku dajo veliko na obujanje kmečkih opravil. Pokažemo običaje, kako so pred nami že detke pa babice živeli, sicer jaz imam hlače oblečene, še kaj se je moj ata poročil, to je 69 let so hlače stara in to te stare čase zbujamo, ne, kako je to bilo. In to nas nekako v turističnem društvu druži in smo rekli, da tega ne bi opustili naprej. Do sedaj so k sodelovanju pritegnili tudi kakšno vas v občini, kot so to storili tudi na 13. balu, na naslednjem 14. pa imajo v načrtu sodelovanje z vasjo Jeršovci.